Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v novi sezoni tedenskih izdaj. Tudi tokrat vas čaka vsako sredo zanimiva oddaja, zanimivimi gosti, z obilo informacijami, skratka prijetna družba. Se bomo trudili biti tudi v tej novi sezoni. Lepo vabljeni, da ste z nami, zelo pa hitro k prvim našim gostom. Tako, pozdravljeni že v našem studiu in kot že lahko vidite tudi v ozadju, obiščemo zdajle gledališče Celje. Lučka Počka je z nami, članica igralka gledališča Celje. Lučka, pozdravljena. Lep pozdrav. Nova sezona, tako tedenskih izdaj, v katerih seveda predstavljamo, kaj se dogaja v celjskem gledališču, pa tudi nova sezona celjskega gledališča se začenja zanimivo premiero. Še bolj zanimivim naslovom Podgana se je smejala. O temi, o čem ta roman govori, pa seveda zdaj le nekaj več midve poveva. Lučka, vaša vloga v tem romanu je kakšna? Roman je dramatiziran, ja, dramatizirala ga je Tina Kosi, pesmi pa so tudi pesmi, songi v predstavi, jih je prevedel Milan Dekleva. Avtorica romana je pa Nava Semel. Moja vloga je vloga babice, ki jo vnukinja izzove oziroma izvesti mora nalogo za šolo, poročati mora o preživelih v holokaustu. Babica je preživela, ampak ni tipična žrtev holokausta. Ni bilo v koncentracijskem taborišču, predvsem pa ne ve se kaj, mislim, vnukinja ne ve, kaj je njena zgodba. In zgodba je za to žensko boleča, verjetno. Zelo travmatična, verjetno kot vse zgodbe povezane s temo. Ampak ta je specifična in mislim, meni je osebno zelo draga, zato ker govori o enem delu žrtev, vojnih žrtev, ki so večkrat pozabljene in so večkrat postavljene na rob, mislim, ki so neke vrste posledica nekih hujših akcij. In sicer ta ženska zgodba je, da tole deklico, malo petletno deklico, starši skušajo rešiti tako, da jo dajo na podeželje neki kmečki družini. Kmečka družina jo skriva v jami, kjer je za shranjevanje krompirja in je zaprta v tej jami, kjer jo pač sin zlorabljen posiljuje. Grozljiva zgodba v okvirju vojne, v okvirju holokausta. Travma taka, da ženska tudi v tem trenutku, ko je distanca desetletji, težko spregovori oziroma zelo malo pove o zgodbi, tako da deklica razume zgodbo po svoje. Si jo predstavlja po svoje, ne? Razumejo po svoje. Razumejo popolnoma po svoje. Zdaj, v samem romanu, poleg tega, da se spregovori o holokaustu, o žrtvah, o drugačnih žrtvah, je ena glavnih tem je spomin. In sicer, kako se spomin predaja skozi čas. In tudi cela zgodba potuje med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. In se ti časovni pasovi se prepletajo. In je tudi predstava tako strukturirana, da se zgodba pripoveduje skozi različne elemente in tudi skozi še en lik duhovnika se pojavi, ki razlaga zgodbo seveda z svojega zornega kota. Ja, spomin. Problem spomina. Začne se že pri babici, ko težko izlušči
zgodbo iz sebe, izjemno težko, ker je pač že to samo po sebi trauma. In postavlja se vprašanje, kako sploh tako zgodbo, kakšna je percepcija človeka, ki jo je doživel, ki jo zdaj pripoveduje tudi že z neko distanco in ki gre skozi filter travme, kako se ta zgodba sploh izlušči, če se izlušči, v tem primeru, če se izlušči, in kako je razumljena, kako sploh pride na svet, kako je razumljena in kako s tem razumevanjem zgodba potuje naprej v čas in da potuje tako, da postane že recimo mit, zgodovina postane mit, mogoče že pravljica, imamo do tega že odnos nečesa, kar je tam nekje bilo in mogoče sploh ni bilo, kar se že dogaja, da se postavlja pod vprašaj, če se je sploh kaj zgodilo, se pravi, zgodba doživi totalno banalizacijo. In v naši predstavi potem je en del, ki se dogaja v prihodnosti, kjer je res vulgarizirana zgodba, kar skrajno. Ker skrajno. Se pravi, je Lučka primerna igra za koga? Za odrasle, ampak jaz, moje osebno mnenje je, da tudi za mladino. Ker se stvari ne smejo pozabiti. Ker se stvari ne smejo pozabiti, ker mislim, da je to spomin, ki ga treba ohranjati in razumevati in ne biti površni do tega. To je en odnos do spomina z mojega, pač to je pač moje mnenje. In še mislim, da se odpira še tema spolne zlorabe. In to ni tak način, ta oblika nasilja se pač ni dogajala samo v holokaustu, to je oblika nasilja, ki se zgodi, ko imamo šibkega člena družbe, nemočnega, kjer nekdo je v poziciji premoči ali lahko minimalno nadvlada izkorišča svojo moč in izvaja nasilje. To mislim, da se dogaja v katerikoli vojni oziroma v katerikoli taki situaciji, kjer se lahko nekdo svojo iz pozicije moči izvaja nasilje. Da je to straho, da je to pa itak strahotno, sploh, ne vem, petletni otrok, da doživi take grozote. Zdi se mi prav, da se o tem govorimo. Ja, tako pretresljivo, kljub temu, da je tako, je prav, tako kot ste rekli, ne, Lučka, da se o tem govori. Je pa bilo verjetno pretresljivo, oziroma se vas je dotaknilo, ko ste se vi pripravljali? Zelo. V to vlogo, kako recimo, no, ste, igralci ste me vedno fascinantni, kako se lahko uživite v vlogo, ampak mogoče marsikdo pozabi, da dejansko tudi srce je tukaj zraven, ne, in da tudi občutite vsa ta čustva veliko krat, ne, oziroma praviloma vedno, verjetno, ne. Srce je vedno zraven, mislim, sploh ne moreš v tako vsebino, ne moreš stopiti z distanco, seveda potem moreš to profesionalno izvesti in mora dobiti neko obliko, ki je dostopna do gledalcev in da je pravilno filtrirana. Da ne zveni vse skupaj patetično oziroma. Ne, pa da ni to že a priori boleče, ker tudi predstava, mislim, da ima elemente, ki zdaj ne bomo strašili publike. Ne, sigurno je treba moraš imeti tak pristop odprt. Seveda ni v tem slučaju ni prijetna, je zelo boleča tema, ampak to je del življenja. Tako, žal. Tako. Žal. Žal, ja. Ne bi bilo tega treba. Ne, ampak glejte, jaz mislim, da je pa prav, da se o tem govori, človek, če se že govori. Prenese marsikaj, verjetno. Prenese marsikaj in tudi je marsičesa sposobno. Lučka, no, ste omenili ravno prej, pa res je treba to poudariti, kljub temu, da gre za bolečo temo, da gre za temo, ki govori o enem najhujših zločinov, recimo 20. stoletja, v katerem se je, kot ste omenili, potem so se dogajale še zlorabe in marsičesa, kar česar se sploh ne pomislimo, pa vendarle gre za predstavo, ki
da nekaj, vseeno nekaj elana, nekaj pozitivnega, nekaj tistega. Razmislek. Razmislek. Uh-huh. Mislim, predvsem tema spomina je, uh-huh. je zelo pomembna. Uh-huh. Prav te predaje, te zgodbe, vnukinji, ki naivno ne razume, ker je že, ima že tako distanco, nima elementov, ni dobro tle prispeva tudi nesposobnost babice, da pove, da pravilno, oziroma pove to v eni taki metafori, ki pač vnukinja je ne razume, vnukinja je v tem svetu danes in ima že res distanco. Mislim, da je z tega vidika predstava zanimiva, da opozarja na te pasti, aha, na te nepozornosti, na te, na te naše površnosti. Kako na to, hitro se lahko zaradi tega pozabi zgodovino? Ne, oziroma pozabi, dogajanje, ne? Spreminja, gre svojo pot. Tako. Se veselim predstave, absolutno, ker je to, kot ste Lučka omenili, nekaj, česar se je treba spominjati, kar je treba dejansko predelati. Ne? Se vsi smo na nek način še vedno povezani generacijsko s temi dogajanji. In Podgana se je smejala, je naslov, a ne, predstave, ki bo Lučka, kdaj je premiera, kdaj lahko pridemo v Celjsko gledališče? Premiera bo v petek, 3. septembra, mala dvorana v Celjskem gledališču, vabljeni. Tako, za enkrat še, hvala Bogu, vse tako, kot smo zdaj vajeni, lahko še pridemo v dvorano, seveda upoštevamo vse predpise. To je prva premiera letošnje nove sezone Celjskega gledališča. Lučka, zelo veseli smo, da ste prišli k nam, da ste jo predstavili. Celjsko gledališče se predstavi tudi v naslednjem tednu z novo premiero. Zdaj pa velja povabilo na tole 3. v petek, ne, in Podgana se je smejala. Hvala lepa, Lučka, hvala vam. Veliko dobrega in se vidimo spet kmalo v našem hvala. Studiju. Srečno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Potrebujete darilo, a nimate ideje? Za rojstni dan? Desetak. Za posebne priložnosti? Desetak. Darilni bon, ki izpolni vse želje. 5 nakupovalnih središč, 450 trgovin, en darilni bon. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Ko iščeš rešitev ali pravo smer, ne skrbi, zaupaj sebi in zberi pogum. Vsemu boš kos, skoči na most. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever
vrtač pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, danes je prva oddaja v novi sezoni tedenske izdaje in prvi šolski dan. Jaz, dragi naši najmlajši, upam, da ste ga preživeli zelo lepo, da bo letošnje šolsko leto zelo prijetno, zelo razigrano, doživeto in da se bomo vsi skupaj marsikaj naučili. Marjana Kolenko, ravnateljica osnovne šole Lava, je z nami. Marjana, dober večer, pozdravljena. Lep dober večer želim. Prvi šolski dan tudi za vas, Marjana, veselite se ga, veselili ste se ga in dobro ste ga verjetno zaštartali, ne, tole novo šolsko leto. Zelo, ker smo tudi prvi šolski dan preživeli v tem duhu, da smo se dobro pripravljali na prvi šolski dan z vsemi učitelji, strokovnimi delavci in lahko rečem, da je jutranji živžav, ki se pojavi in razlije po šolskem dvorišču, verjetno tisti, če ga ne izkusiš, ne veš, kako čuten je in kako doživeti je. Jaz ga vsako leto doživim na poseben način, ker se mi zdi, da nagovoriti otroke na tem začetku spet nečesa novega, da je to nekaj najlepšega. Kajti takrat obstaja upanje, da bomo seveda spet prekrmarili nekaj viharjev, ampak predvsem veliko tistega lepega, kar čaka otroke, seveda tudi učitelje na tej poti. Tako. In zato je prvi šolski dan tako zelo poseben. Dobra popotnica je vedno pelje do uspeha in Marjana, ko sva prej govorili, v lanskem letu je bilo šolsko leto zelo drugačno, tudi prvi šolski dan je bil lanskega septembra zelo drugačen. Tudi letošnji ni nič kaj dosti, mu je kar veliko podoben, no? Ampak vendarle v srcu, Marjana, ste pa rekli, da ste vseeno se ga bolj veselili kot v lanskem letu, ste ga sprejeli lepše. Ne? Smo že kaj zdaj navajeni na situacijo ali smo se tako dobro infiltrirali v vso to dogajanje? Menim, da smo se dobro pripravili. Da zdaj že tudi vemo, da kaj lahko pričakujemo na nek način, tako da je drugačno leto. Moram sicer tudi povedati, da ga v splošnem družbenem stanju kot tega vidim kot ne tako zelo pozitivnega, to je res, ampak ravno zaradi tega, ker ravno čutimo, vsi tisti, ki delamo za mlado generacijo, torej za otroke, tako v vrtcih, osnovni šoli kot v srednjih šolah, smo čutili, da je družbena klima letos bolj napeta, kot je bila pretekli mesec september. Zato smo se mogoče še s toliko večjo odgovornostjo pripravljali na letošnji prvi šolski dan oziroma to šolsko leto. So pa občutki zaradi tega, da smo v šoli in da upamo tudi, da bomo v šolah ostali res izjemno močni, ravno zaradi tega, ker je ta želja tako zelo velika, da se vsi zavedamo pomena, da so otroci v šoli, ne doma. In to so verjetno tisti drugačni občutki in da je ta odgovornost tista, ki nas žene naprej, da bomo vse naredili, da bodo otroci celo leto ostali z nami v šoli, tam, kjer in kamor sodijo. Kako pa bo potekalo šolsko leto? Kako ste zaštartali, Marjana? Kakšni so trenutni ukrepi? Kako se obnašajo učenci v šoli in tudi učitelji? No? Zdaj model B vemo, da prinaša to, da smo vsi v šolah, da spoštujemo določene varnostne ukrepe, da ni mešanja učencov med seboj, pomeni, da še vedno zagotavljamo mehurčke, da tam, kjer seveda to organizacijsko ni možno, kjer moramo družiti otroke iz dveh oddelkov, paralelno
učilnih, da tam zagotavljamo tudi v učilnicah primerne koridorje z nošenjem mask, ki so potrebne v zadnje triadi v celoti, tudi med poukom, tako za učitelje kot tudi učence, da od drugega razreda naprej absolutno nošnja mask v skupnih prostorih, v hodnikih, do stranišč in tako naprej, kjer obstaja velika verjetnost, da se lahko tudi kaj zgodi, glede na to, kako agresiven je ta mutant, kot rečemo, ne, virusa alfa, se mi zdi, da se moramo tega zavedati, ne glede na vse tiste, ki dvomijo v vse te stvari. Mi v glavnem se držimo modela B in se tudi trudimo, da bomo te pogoje osnovne zagotovili. Čisto vseh organizacijskih nobena šola ne more, to vemo, šole so takšne, kot so. Znotraj tega se bomo pa trudili, da bomo zagotovo tudi otrokom omogočali, da bodo v okolju, ki je spodbudno okolje, da bomo življenjski, to želim poudariti, želimo biti tudi življenjski, predvsem to pomeni, da ne bomo tako, ko se reče, a ne, za vsako ceno nekaj tudi vnašali v šolski prostor, kar vemo, da zavira kvalitetno delo. Smo se zavezali, da bomo zračili prostore in to zelo redno in tudi odgovorno, ker vemo, da je to tako. Da v tem trenutku vemo, da ni nobenih klimatskih naprav in nobenih seveda prezračevalcev prostora, da enostavno to ni bila niti ne po moje država sposobna narediti, tako kot smo priča v tujini, da bomo premostili to dejansko za to odgovornostjo, da bomo vsi skupaj skrbeli tako otroci kot učitelji, da bomo res zračili prostore, se veliko gibali zunaj zdaj, ko je še to možno in na ta način torej dobro začeli šolsko leto. Kako pa je, Marijana, s testiranje? Veliko je negotovosti, skoraj da že ne veš več komu verjeti, kako dejansko se obnašati, pa zdaj, ko je prvi dan šole mimo, ko se začenja šolsko leto, imate verjetno šole tudi konkretna navodila, kako se testirati, kdo se mora testirati, ali je to priporočljivo, ali je to obvezno. Marijana, kako je pri vas, kako je dejansko no, poštimano s tem sistemom? V šolstvu se ve, da PCT je še vedno za vse zaposlene. Ja. In tu je odgovornost tista in mislim, da smo ravnatelji uspeli v slovenskih šolah to tudi brez kakršnihkoli traumatičnih stanj in pogajanj tudi doseči, da tisti, ki so cepljeni, imajo itak to dokaz, da tisti, ki niso, vedo, da se morajo testirati enkrat na teden, zdaj še velja ta odlok in tu ni nobene dileme, ali bi se ali ne. Je tako, da, že utečena. Tako je, ta stvar je utečena tudi v tem času priprav na novo šolsko leto, je to že potekalo, učitelji in strokovni delavci vedo, da je to njihova obveza in tu tudi mislim, da razen redkih posameznikov ni bilo nobene težave, saj se zaposleni zavedajo, da so oni tudi tisti, ki morajo najprej odgovorno ravnati in to prenašati potem naprej na otroke. Zdaj seveda ostaja še vedno to odprto vprašanje, zadnje triade in samo testiranje. Ja. Tu še ni točnih navodil. Starši vemo, da bodo imeli priložnost dvigniti torej tudi teste v lekarnah za samo testiranje. Tudi otrok v zadnji triadi. Kdaj se bo to začelo točno, bomo povedali, ko dobimo tudi mi še bolj jasna navodila, teh še ni, ampak v tem trenutku je pa osnovno zagotovilo, da so starši doma toliko bolj pozorni, da v šolo res pošiljajo zdrave otroke. To se mi zdi, da je tudi eno tako pravilo skozi vse leto, da se držimo torej dogovorov nošenja mask, tudi razkuževanja. Vem, da to nekaterim staršem ni všeč in da so proti temu, ampak tako to je. V tem trenutku vemo, da smo vsi dolžni spoštovati ta pravila in tudi za zakonitost ravnanja skrbimo na šolah, skrbimo ravnatelji in smo odgovorni za to. Tudi zadnji odlok, ki je danes stopil v veljavo, ki ga je izdalo ministrstvo, se ve, da če šole ne bomo spoštovale predpisanih pravil, da bomo zagotovo tudi deležne inšpekcijskih nadzorov in šolo lahko tudi zaprejo. To je jasno navodilo, tako da kajti mi smo odgovorni, da to spoštujemo in zato je tudi res danes mogočena taka velika priložnost, da to povemo na glas. Pa ne samo zato, ker smo ravnatelji postavljeni v to vlogo, ampak tudi sicer za zakonitost zagotavlja tudi varno okolje
otrokom. Ne pozabiti tega, da če se mi držimo dogovorov, potem imamo toliko več možnosti, da bomo res v šolah ostali. To, kar si po moje cela Slovenija želi in tudi ves svet. Jaz sem danes otroku mogoče samo toliko na predmetni stopnji rekla, res, mi sodimo v privilegiran del sveta. V tisto polovico sveta, ko lahko rečemo, da imamo velik privilegij, da smo lahko v šolah, da se lahko izobražujemo, da lahko dejansko se pripravljamo na samostojno življenje, da lahko sanjamo svoje sanje in dosegamo cilje. Privilegirani smo in morda je to ena taka popotnica za začetek šolskega leta. Dajmo ta privilegij izkoristiti vsi, tako otroci, kot tudi odrasli. Absolutno, možnosti imamo. Skupnimi močmi, ne, Marjana, da. Kot vedno radi rečete in dejansko tako stvar tudi peljete z vsemi vašimi sodelavkami, sodelavci, starši, tudi z učenci, učenkami. Marjana, samo tole ne vaš vprašam, kako pa je z nošenjem mask, kako je zdaj s to obvezo? Zdaj takole, veste, da načelno vsi rečejo, je priporočilo. Absolutno, lejte, to je dogovor. Če hočemo ohranjati zdravo okolje, je nošenje mask v zaprtih prostorih, smo rekli za zadnjo triado, ja, obvezna, za učitelje, lejte, mi smo se pripravljali, dosledno smo nosili maske, tako da smo dosledno spoštovali to pravilo, ne glede na to, da je tudi velika, kar velika skupina učiteljev in strokovnih delavcev že cepljena, smo kljub temu vsi pod maskami. Tako da, ker je to, se mi zdi, da ena taka velika naša odgovornost, da tudi, če se nam ne more nekaj zgoditi, smo pa lahko prenašalci. Se pravim, zdaj tisti redki posamezniki, ki pač dvomijo v te stvari, to pravico ima vsak, jaz to poudarjam. A veste, jaz ne vem, v mojem privatnem, osebnem življenju sem jaz verjetno imam tudi drugačna razmišljanja o marsičem, ne samo o maskah in razkuževanju, ampak tako se mi zdi, da, ne vem, tisti, ki smo že prej znali se varovati svoje zdravje, ga tudi zdaj znamo varovati. In tudi vemo, da je moja odgovornost, da ne grem, ne vem, kihajoča nekam v skupino ljudi in okužim. Tudi prej že s prehladom, gripo in podobnimi. Tako da, to so neke stvari, ki so stvar naše osebne, tudi, ne vem, razgledanosti, predvsem pa etike ravnanja. In enako je tudi tukaj. In otroci nimajo praviloma s tem težav. A veste, otrokom, ko se pove, da je maska, ne vem, obvezna, otroci nimajo s tem težav. To želim povedati, jo nosijo, ker vedo, da je to tudi zagotovilo, da bodo lahko prihajali v šolo. Vam pa lahko povem, da se otroci, ne glede na to, da tudi tu pa tam kdo reče, da ni bilo fajn priti v šolo, naj vam povem, večina je zelo vesela in navdušena, da je v šolah. In da lahko pridejo sošolci v stik, da bodo lahko otroci. In eni skupini staršem se danes res rekla tudi, to pa nekaj drugega, seveda. Ja. A veste, kaj si bi želela in zdaj, ker lahko to tudi javno povem. Popotnico staršem da, tudi, Marjana, absolutno. Ne samo danes otrok. Tako je, popotnica staršem, da res naj dovolijo, da so otroci še vedno otroci. Tako se mi zdi, da jih včasih odrasli obremenjujemo z nekaterimi našimi travmami, osebnimi, odraslimi travmami. To, kar si moramo odrasli povedati, si povejmo na tej ravni. Ampak res otrokom pa dajmo to, da uživajo v vsej svoji otroškosti. A veste, življenje še prehitro prinese, to pa je čas korone pokazal, še prehitro prinese vse tiste težave, s katerimi se bodo itak morali soočati, ko bodo odrasli. Ampak zdaj jim pa dovolimo, da so res, da imajo tudi prostor biti otroci. Tudi prej, ko so se pogovarjali, ko sem rekla, otroci so še tudi 14, 13 in 15 letniki, naj vam povem. To so samo zunanje velike lupine nekatere z otroško dušo v svojih nedrih in se mi zdi, da je to tako zelo pomembno, da se tega zavemo. No? Absolutno, Marjana, vedno mi je bilo veselje, kot vedno mi je, tako mi je bilo tudi danes te gostiti v našem studiu. Hvala lepa za tole popotnico, ki je nisi dala samo otrokom, ne samo staršem, ampak dejansko vsem našim gledalkam, gledalcem, ker skupaj bomo zmogli. Kakor se že to sliši, tako zlajnano po domače rečeno, ampak dejansko, to so stvari, ki se jih zdaj moramo zavedati, ne? Da lahko skupaj naredimo nekaj in preživimo ta čas, ne, ki je drugačen, kot smo ga bili vajeni. Zagotovo. Čas
je tisti, ki pač postavi določene izzive. Ampak res vsak lahko doprinese izjemno veliko in ni zlajnano to, da skupaj bomo zmogli, ker je to res. Samo kot res dobra ekipa in se veste tako, skupnost se gradi, kot rečemo, doma v družini, tako. V šoli, v oddelku in na nivoju cele šole. In pa seveda mi pripadamo lokalni skupnosti, ima lep naziv skupnost in pa seveda država kot skupnost. In če bomo to osvojili, se mi zdi, da bomo zmogli tudi temu, kot rečemo, nevidnemu sovražniku, malemu. Čeprav, če lahko za konec rečem, jaz bi upala reči, da mogoče ta ni tako velik sovražnik, kot ga znamo predstavljati, da smo mogoče odrasli včasih večji sovražniki drug drugemu. Tako da, ampak ne, skupaj zmoremo in verjamem, da bomo tudi to šolsko leto zmogli in vse to, kar se bo vmes nabralo v vsebini in v medosebnih odnosih. Tako. Hvala lepa za povabilo. Vse ostalo so izzivi, ki jih bomo zmogli. Tako Hvala je. Lepa, Marijana. Absolutno se še vidimo skozi šolsko leto tukaj v našem studiju. Pridemo tudi k vam pogledat. Ostanite zdravi, lepo se imejte in vesel vstop v novo šolsko leto. Naj bo prijetno. Hvala lepa. Mi pa vam želimo, da širite dobre zgodbe. Absolutno. Hvala. Srečno. Tako, mi pa še k zadnji rubriki današnje prve tedenske izdaje v tej sezoni. Upravna enota Celje je z nami in tudi tokrat načelnik upravne enote Celje, Damjan Vrečko. Kako je s podaljšanjem veljavnosti osebnih izkaznic v letu 2021? Državni zbor Republike Slovenije je dne 7. julija 2021 sprejel zakon o interventnih ukrepih za pomoč gospodarstvu in turizmu pri omilitvi posledic epidemije COVID-19, ki omogoča možnost uporabe osebne izkaznice, ki je sicer potekla veljavnost. Trenutno veljavni zakon o osebni izkaznici določa, da je osebna izkaznica javna listina, s katero državljan Republike Slovenije izkazuje svojo istovetnost in državljanstvo. Lahko pa se uporablja tudi za prehod državne meje v določene države. 13. člen zakona o interventnih ukrepih določa, da lahko državljan Republike Slovenije, ne glede na določbo 9. člena zakona o osebni izkaznici, osebno izkaznico, ki ji je potekla veljavnost od 29. marca leta 2020 do 31. decembra leta 2021, uporablja kot javno listino za izkazovanje istovetnosti in državljanstva, vendar le na območju Republike Slovenije. Ni pa mogoče uporabljati osebne izkaznice v navedene namene, če je imetnik v tem času spremenil na osebni izkaznici vpisano osebno ime, prebivališče, datum rojstva ali emšo ali če mu je prenehalo državljanstvo Republike Slovenije oziroma če fotografija na osebni izkaznici ne izkazuje več njegove prave podobe. Od katerega leta starosti naprej mora biti prisoten otrok pri zamenjavi osebne izkaznice in potnega lista? Ob vložitvi vloge za izdajo osebne izkaznice ali potnega lista mora biti navzoč otrok, ki je dopolnil 8 let starosti. Z bivšo ženo imava urejeno skupno skrbništvo otrok. Ali potrebujem njeno soglasje pri zamenjavi osebne izkaznice in potnega lista za otroke? V postopku izdaje osebne izkaznice ali potnega lista otroku, kjer imata starša deljeno skrbništvo in imata različno prijavljeno prebivališče, uradna oseba upravne enote zahteva soglasje drugega od staršev. Lahko pa sta oba starša prisotna pri podaji vloge. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa, ker ste bili tudi tokrat v naši družbi. Poletje je mimo, začenja se jesen, naj bo čudovita, naj bo sproščena, naj bo zdrava, naj bo odgovorna. Lepo se imejte in se vidimo spet prihodnjo sredo. Srečno!